Zdravo, jaz sem Nuša, dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Torej, današnji video bo v bistvu tedenski vlog iz našega dopusta, ko smo bili z družino v Kranjski Gori. Potem smo šli pa za par dni še v dolino Soča. Nisem čist vsak dan snemala, ampak v bistvu vsak dan, ko sem snemala, sem vse skup združila v en tak tedenski vlog. Tako da upam, da vam bo všeč. Jaz ful rada snemam take videa, zaradi tega, ker v bistvu imam spomin na moje počitnice, ker pač v Kranjski Gori vsako leto imam tak lepe spomine, tako da vedno je ful fajn, ko lahko to gledam za nazaj. Tudi lani sem posnela tedenski vlog, bom spodaj dala, pač iz Kranjske Gore, tako da lahko še tistega pogledate. Rada bi sem še povedala, da niso vsi posnetki najboljše kvalitete, ker pač večino časa sem snemala s kamero, ampak vedno, ko smo bili zgori na hribih ali pa kaj, nisem mogla kamere zraven vzeti, ker je pač pretežka, tako da tam so posnetki bili s telefonom, tako da se upravičujem, če je tam kvaliteta malo slabša. Mene osebno moti, ampak nič ne moram glede tega, tako da. Anyways, upam, da vam ni preveč moteče, tako da to je bolj kot na to, zdaj bom nehala govoriti, ker je dolg video, pa gremo kar začeti. Ego, je torej zdaj je ura 6 in mi gremo, Ati, kam gremo danes? Na Golico. Na Golico gremo, zbudili smo se v 5 in mislimo, da smo ful neki, zato ker še shoda ni, tako da. Sedaj gremo v avto. Zdaj smo v avto. Hello, mi smo sedaj se pripeljali z avtom na... Ati, na koliko metrov smo? Na 1000. Gremo pa na? Na 1800. 1800, tako da to je zelo fun. Ura 6.32, sem pogledala. Ja, tako da. Rukzak je gor, punce. Rukzak je gor. Pa palce, potem pa gremo. Fun! Oh my god, nekaj si reči, da je fun. Porabljava preč energije, ko govorimo. Okej. Fun. Trenutno smo na eni zelo lepi točki. Zelo lepi. Zelo cute. Jaz pa bi sedaj pila vodo. Jej! Hello, Nuša in mami. How you doing? Doing very well. Tamle. Tri glav. Tja gremo pa jej drugo leto. Ojoj. Well, tjale gor moramo na kočo, ne vem, če vidite, tamle je. Oj, torej mi smo zelo na vrhu, malo je mrzl, moram sedati majco gor. Živa, pridi, pozdravi moj vlog. Oj. Hela. We made it. Zdaj pa najboljši del poješti ploščico. Najboljši del je razgled, Avstrijo malo posebno. Razgled. Na eni strani Avstrija, na drugi Slovenija. Ful je crazy, tule Avstrija, tam pa je Slovenija. Najboljši step po Simbiču je ploščica, tako da je. Ja. Probaj, sam če je ne boš prišjetal, čist malo vzem. Tam naš pit tudi prši. Ja. Oh my god. To je tako dobro. Živa so se prele slikala, tako 10 minut. Hejla, torej, sem malo. Mi smo zdaj že kar nekaj časa tule v Batmaju, sem da prijem tu spolaj. Ura je trenutno 6. Zdaj le grem jaz verjetno malo gledati filme, zato ker je v bistvu zelo deževno. In ne vem, kaj druga bi delala. Also, mozol. Tak da. Grmi, zelo. Anyways, tak da grem malo gledati filme, pa verjetno bom pa kar vas updatala jutri, zaradi tega, ker mislim, da danes več nečem bomo takega pametnega delali, tak da ja. Hello! Kjer dan je dan? We're twins! We're twins! Danes je sobota. No, pa sobota. Torej, zdaj gremo na jezero Jasna, tako da bom malo snimala tam. Živa se mažo skremo. Jaz se tudi moram. Za sonček. Yes. Tako da ja. Hello, mi smo zdaj prišli tukaj na zelence. No. Ampak je ful gužve. To niso zelence. No še to je jezero Jasna. Se vem, da je Jasna. Zdravo, prišli smo na Jasno. In danes je tu norija, ker je cela Slovenija. Jaz sem ledeni čaj, mami ima Schweppes, živa ima Coca-Cola. Bomo nesli, kako rabimo. Healthy Queens.
Dragi moji, danes smo naredili 2 km, to pa je zdaj že malo preveč, ne morem verjeti. In že moramo imeti počitek, pač groza. To nekaj neverjetno. Tak smo žene, da zdaj več moram piti, pač ne, preveč je bilo, preveč. Too much. Tak da ja, jutri, danes imamo tak počitek, zaradi tega, ker jutri gremo pa na Špik, ki pa je nad 2000, ne? Ja, 400 pa še nekaj. Tak da, to bo zelo fun, to je prav gora. Mislim, da najviše, kar sem jaz bila, pa živa. Najviše, kar sem mi bila, tak da se danes odpočivamo. Najviše, ampak je pa največ višinska razlika. Odpočivamo se, zato da bomo jutri pač energijo, tak da ja. Hotel. Korona. Wow. Torej, ura je zelo tak 6. Jaz sem po kosilu naredila nap in sem zaspala za 3 ure. Teda zelo sem se zbudila in sem ful tak, malo sem zmedena, zato ker pač sem predolg spala. Ampak zelo greva živo na en ful dober frozen jogurt. Torej? Kaj sem rekla, zelo greva na en ful frozen jogurt. Jaz sem tudi frizurca in zdaj ga še nikoli nijem, ampak danes sem si več nekaj naredila. In še ima hupsa. Yeah. Teda smo zrihtane, ampak v bistvu ne. Ops. Zrihtane za nič? Evo dobre smo jogurte, oh my god, njami. To je tak dober. Moram. Lik sem ga že pojedla, ampak oh my god. Ful dober. Hello, torej živa bi povedala en mali story time. Yes. Jaz bom. Mi dve hodimo po mestu in pridejo do naju tipi. To so njih bolj fani. Tako enih 20 moških, eni oblečen pa roza. Tak 10. Vsi so bili pač v črno oblečeni, si imajo črno majce, en pa je ful roza. In pač pride do naju. Pa začne v angliščini. Do you know why I am pink and they are black? Ne, si iz black. Pa sem jaz tak... Pa jaz tak fantoščina. Tak meni reče fantoščina, ker ne vema, kak se reče po angliško, pa jaz tak reče, you're probably getting married. Pa on tak, yes, that is correct. Oni, njegovi friendi, začne, ful so bili pijani, se mi zdi, pač fantoštino imajo, ne? Yeah. In en tak reče, hi, tak naj jo pogledam, tak reče, hi, tak pa so stari bili tak 25, 28, en tak reče, ej, tudi me bojo kupla. Pa tu so nam vino prodati in potem začne, well, I am making contribution to my friends, because tak, I'm tak, getting married, we are selling local wine, pa jaz tak čujem, da govorijo, jaz čujem, da govorijo slovensko, pa sem tak, se mi ne so slovenke. In jaz tak malo frikala sem in rečem, we're underage. Živa tako reče, we're underage. Jaz pa tako, vse smo slovenke, lahko se je slovensko, okej. Okay. Pa ko vidim, da ne šmerila. In njegovi frendi ugotovijo čez tak minuto, potem ko jaz to rečem, ole, rekla so, da so slovenke, mi postane full awkward in pa so šli, zato ker jim je bilo full awkward. In pa sem rekla, joj, ti moraš biti pa zdaj že kar pijan. In pa moj postal full awkward in so sam šli in so se začeli ražati. Bilo je the best, je sluhi, pa smo se sam ražati začela in pa smo jih videli, da so že šli kani novi ženski. She's crazy. Tak da ja, očitno ima take zive, da morajo hoditi pa prodajati vino. Yeah. To je to za moj story. Bilo je fun. Dobro jutro. Torej, ura je zdaj 6 jutri in mi gremo danes na Špik. Ostali smo se v 5. Tak da ja, can't wait. Res, malo me je strah, ampak se bo v redu. Sem hotla sem začeti vlog. Še vzhoda ni bilo. Malo oblačno. Nami. Oj. Oj. Tako da ja, weekend duvid, pozdravimo še živo. Hello. Hello. Obe smo malo zombija. It's okay, dog. It's okay. Na vrh, oh končno. My god. Po 4 urah. Zdaj smo na... Na konc smo tam plezali. Oh na konc, bilo je ful... Moji mami. Še mami je zraven. Ful časa so bila melišča, pač proti koncu, pol na konc pa... Uro pa je bilo samo melišče. Na konc pa sam plezanje. Ampak anyway, zdaj smo tukaj. Pojedli smo naše tablice, poslikali smo se. Aj, tako da ja. Jej! Hoj, mi smo zdaj prišli v... A se sploh ne vidi, to je ne, mi dve živo smo tako pečene, da je totalno brez veze. Tak smo pečene, tule se tako vidi, oh my god. Oj, joj. Živo gre za naspat. Jaz pa pijem kavo, ki sem jo krevala celo pot. To je to, oh my god, grozno. Se vidimo kasneje. Hela
Ahoj! Torej, danes... Hoj hej! Danes je kjer dan? Torek. Danes je torek. In gremo na Zelence se slikati, bolj ko ne, zato ker dežuje. Jaz sem se oblekla v oblekico za 20 stopinj, zelo primerno. Ampak gor imam jaknico. Aj, da ni panike. Anyways, to se vidi, pa vedem tam. Oh my god, kakje oblaki so gor. Upam, da nikdo tam le gor, ker honestly, pač shit. Sedaj smo na Zelencih. Moram povedati, da moramo appreciate-ati moj outfit. Ta jakna z obleko super skleda. Živa smo zelo čisto enake, totalno se mečemo. Najni outfiti. We're twins. Isto. There's a fish. Take a look at the fish. Slikajo pesek, kot da so otročki, to je tako adorable. En noč je obogat. En noč je obogat in vidben mi. To je bil naš mali izletek. Danes je bilo malo počitka, jutri pa naprisan. Joj, že dva dni počivamo od zadnjega velikega pohoda. Ali bovorili za sebe, eni smo lovkali danes. Mene noge bolijo. Ja, jutri gremo pa naprisan, kar je še en velik vrh, okoli 2500, tak da. It's gonna be very fun. Prvič vidimo vzhod tukaj, ker ponovadi vedno daš. Jutro, torej danes gremo na Špik. Zelo je temno. V jaknah sva gre zelo... Tam so prišli zelih velj manj mučenja. Ja, danes smo polizi. In je še bolj, zato ker smo še više in je fucking amazing. Tamle je Gerlitzen. Ja, tam je vidim Avstrija. Tam zadi Avstrija, zato mi hriči. Tam mi smučamo. Ja, no skratka, zdaj se greva mi dve slikati. Zelo je cool, ti bom pokazala, zelo je cool, ker je tu zgori... mislim, kaj hočem povedati, da je cool, ker se nisem prešvicala v lase. Ja, to je zelo cool, dobro. Mi smo nazaj v avto. Lihar smo pojedli kosilo na koči. Ker je bil zelo zmerno taka. Ful je bil bogi. Joj, men se je tak smilo. Naročila sem latte macchiato. In mi je prinesel macchiato. Pozabil mi je palačinke prines. Ampak se je vredo. Anyways, torej zdaj gremo nazaj naš apartma. Torej, mi se vozimo tu in tu so zdaj krave. Ja. Oh my god, big! Zapri, big! A ti je rekel, da moram zapreti, ker je bik. To je tako fun. Kdo ima prednost muša, CPP? Krava. Prednost ima krava. Hočiš ti imet? To je nekaj, kar ne vidiš vsak dan, krava na CPP. To vidiš tam na Vršiču, ampak Slovenija. To bi mogel dodati v CPP. Na Vršiču je znamenitost krava na cesti. Krava. Torej, danes je četrtek, danes delamo premik iz Kranjske gore, se bomo pomaknali za 3 dni v dolino Soče, gremo na eno tako turistično kmetijo, fan. Zelo trenutno pa hodimo, smo na enem sprehodu, ob Soči hodimo. Malo svetlo. Tukaj smo na tudi kmetiji in z mamo sva šle na en sprehod. Na en sprehod,
In zdaj so vse koze sem prišle. Ok. Hihi. Poj, koza. Kak se luškane. Daj noter, no. Tu imajo lepo zagrejeno. Mi dve so prišle do razgledne točke. Torej, jaz bi sem rada zaključila tudi tedenski vlog, upam, da vam je bil všeč. Jaz ful rada snemam take videe, zato ker imam pol spomin na pač moje počitnice. Tak da ja, pa upam, da je tudi vas, pač, da vam je bilo zanimivo, you know. Anyways, če vam je bil ta video všeč, mu lahko date like, lahko se naročite spodaj na moj kanal. Ja, in je to bolj kot ne to, pa se vidimo v naslednjem videu. Čau, čau!